Lepo pozdravljeni, dobrodošli v današnjem zdravem zajtrku. Danes bomo ustvarjali nekaj slastnega s čokolado in ker se teden že bliža proti koncu, sem prepričan, da ima vsak izmed nas v špajzi kakšen hleb starega kruha, ker nam ga ni uspelo porabiti med tednom. Tudi jaz imam tule pol kilograma 3 dni starega kruha in iz tega bomo naredili kruhov narastek s čokolado in orehi. Zelo dobra zadeva, boste videli. Tukaj v loncu imam že pripravljeno čokoladno mleko. V bistvu sem samo segrel 4 decilitre mleka, 2 decilitra smetane, noter je še 80 gramov sladkorja. Zdaj bomo pa dodali samo še en zavojček vaniljevega sladkorja, takole, in pa še 4 jajca. Ko smo to pripravili, jaz sem to pripravil že vnaprej, zato da se je malce ohladilo, tako da se nam jajca ne bodo pokuhala, ko bomo dodali notri. Jajca predhodno takole malce premešamo in sedaj vlijemo notri. Takole. Vse dobro premešamo in naša osnova, s katero bomo prelili kruh, je praktično pripravljena. Evo. V bistvu imamo tako zelo bogato čokoladno mleko, ki smo ga pripravili. Je pa tako, to sladico lahko naredite tudi s svežim kruhom. Imejte le v mislih to, da če je kruh svež, da bo vpil manj tekočine in mogoče dodaste malce manj mleka, namesto 4 deci, recimo 3, in pa lahko tudi malce dlje pečete. Takole, to je pripravljeno. Sedaj bomo pa vzeli pekač dimenzije 20x30, to je taka klasična dimenzija, ki mislim, da jo imamo vsi doma, in noter bomo dodali kar tale kruh, pa pekač mora biti že namaščen. Jaz mislim, da bo pol kile ravno prav, takole. Če vam skorja pri kruhu ni všeč, jo lahko tudi odstranite, ampak jaz ne vidim razloga, ker se zelo lepo poveže s celo sladico. Poglejte, ravno prav bo. Pol kilograma 3 dni starega kruha, jaz sem uporabil kar bel kruh, lahko date katerikoli kruh, imate pač pri roki. To bom zdaj prelil s približno polovico tega čokoladnega mleka. Tam nekje polovico in bomo vse rahlo premešali. Zdaj idealno bi bilo, da bi tole odstalo nekje 20 minut, da se kruh popolnoma napije. Lahko pa tudi kar precej hitro daste v pečico, kot bomo to naredili mi. Kruh samo takole malce pomešamo, da se v celoti vse čist malce napije in potem bomo tole preostanek tega čokoladnega mleka, preostanek tega čokoladnega mleka bomo pa potem prelili z ostalo čokolado. Pardon, kruha s čokolado. Tako, tukaj imamo zdaj ostalo tretjino našega mleka, 50 gramov nasekljanih orehov, lahko jih prepopražite ali pa tudi ne. Dodamo noter. In pa tukaj imam 150 gramov zamrznenih malin. Lahko so tudi sveže, če jih imate, ampak zamrznjene so bolj dostopne. Tole bomo preprosto takole malce na hitro premešali in sedaj s tem prelili še tole. Namesto malin lahko uporabite tudi jagode, borovnice, katerokoli drugo jagodičo je. Da pa zadeva ne bo tako skopa s čokolado, bom pa zdaj vzel še nekaj jedilne čokolade, konkretno 125 gramov, in jo bomo nasekljali na koščke in dodali semle noter. Poglejte, kako že to fino zgleda. Vse skupaj potem preprosto samo prestavimo v pečico. Pekli bomo nekje na spodnji tretjini, brez ventilacije. Čas peke je pa 30 do 40 minut. Tole pa ima že umazano. Takole. In sedaj vzamemo čokolado, se pravi 125 gramov, in tako imamo tle označeno, do semle. Evo. Zelo praktična reč, kadar ne želite tehtati. Lahko uporabite, jaz uporabljam jedilno čokolado, lahko pa uporabite tudi recimo temno ali pa mlečno, če vam je všeč. S tem, da če boste uporabili mlečno, da prilagodite malce količino sladkorja v sami jedi, ker zna biti, da je bo potem seveda preveč sladko. Evo. Tole kar tako na grobo nasekljamo, zato ko se bo v pečici lepo stopilo. Se pravi, noter imamo, če še enkrat ponovimo, pol kilograma kruha, 4 jajca, 4 decilitre mleka, 2 decilitra sladke smetane, 150 gramov malin, 125 gramov čokolade je že bilo notri
in pa 80 gramov sladkorja in pa en zavojček vaniljevega sladkorja. Tele koščke čokolade so lahko kakor veliki, vam že pašejo, takole nekje, če date na nekje na 1/3, vsak kvadratek bo super. Sedaj pa to lepo takole potresemo po vrhu. Se bomo malo noter umešali, da ne bo ostala čisto na vrhu, ampak pravkar smo pripravili naš kruhov narastek s čokolado, orehi in malinami. Kako krasno bo tole vse skupaj. Tole je lahko tak lušten vikend projekt, ki se vikend bliža, si lahko pripravite nekaj 6 do 8 porcij in dobite iz tega ven. In garantiram vam, da bodo vsi navdušeni, ko boste dali tole na mizo. Poglejte, kruhov narastek je pripravljen, zdaj pa v pečico za 30 do 40 minut. Se vidimo v drugi rundi Madone. Dobrodošli nazaj v zdravem zajtrku, kjer danes pripravljamo kruhov narastek s čokolado in orehi. Moj kruhov narastek je že pečen in rahlo ohlajen in najbolje, da ga kar poserviramo. Noter v ta narastek je šlo pol kilograma starega kruha. Ta recept je izvrsten za porabiti star kruh. Potem imamo noter vsega skupaj 250 gramov jedilne čokolade, 150 malin, mleko, smetano in poglejte tole, kako lepo lahko tale narastek postrežemo. Stoji kar takole sam, dober je ohlajen, kot tudi topel seveda. Jaz bom pa še enega dal na krožnik, tako da bomo imeli res fino pojedino. Če vam mogoče čokolada ne diši v takšnem receptu, jaz predlagam, da mogoče zamenjate čokolado, lahko dodate noter v mleko puding, lahko bi noter dodali kakšne druge začimbe, recimo kakšen cimet, kardamom bi se fino obnesla. Lahko bi tudi kruh namočili v karamelno mleko, recimo, ali pa vse skupaj prelili s karamelo. Res zelo vsestranska zadeva. Sedaj pa najbolje, da si kar privoščimo tale kruhov narastek. Jaz predlagam, da si date zraven malce takole rahlo stepene smetane, tako da bo šlo vse skupaj res fino zraven, takole. In pa še malce malin, svežih malin. Kruhov narastek s čokolado in orehi je pripravljen. Jaz bom šel zdaj to jesti, ker komaj čakam, tako zelo diši tle v kuhinji. Želim vam, da poskusite tole zadevo, vikend je pred vrati in čas bo za kakšno fino domačo peko. Lepo se sladkajte, lepo se imejte in lep dan vam želim.